Tretjega, spoštovani, z vašo metodo sem se seznanila preko prijateljice, ki je z njo uspešno pozdravila bolečine v hrbtu. Zajekujem, ne pozdravite bolečine v hrbtu, ampak odpravite vzroke za bolečine v hrbtu, ki zaradi tega v bistvu nimajo več potrebe oziroma ni smisla, da bi vas opozarjale na nered, na neuravnovešenost in na izgubo občutka. AEQ ne zdravi. Udeležila sem se tudi spletne delavnice pri vašem učencu in se spoznala s pristopom AEQ. Še zdaleč pa ne dovolj, da bi rešila svojo težavo, sedaj že kronično. Imam limfedem na levi nogi. Pred 3 leti sem skušala povečati svojo kondicijo, sicer sem bila in sem še strastna cestna kolesarka. S tekom v gozdu in nekega dne padla na levo nogo, spotaknila sem se z desno. Noga mi je začela otekati, dobila sem diagnozo neozdravljiv limfedem leve noge. Nosim kompresijske nogavice, hodim na limfne masaže s povijanjem, še vedno se ukvarjam s športom. Kupila sem tudi aparat za limfno drenažo. Žal nič od navedenega ne pomaga. Moja noga je vse širša, odimeljna navzdol, otečena. Zdravniki pravijo, da je to žal neozdravljivo. Desna noga pa je vse bolj suha, tudi sicer sem ozke postave. Naj še povem, da sem stara 48 let, ločena 7 let, imam 2 otroka. Sem tudi v toksičnem odnosu z osebo, ki se približno vsakih 10 dni prekinja za nek čas in se nato znova vrne, iz katerega mi do sedaj še ni uspelo oditi, čeprav v njemu oba trpiva. Zanima me naše mnenje. Poslušam vas redno, svoj odgovor sem delno našla v odgovorju o krčnih žilah, vendar gre vseeno za nekoliko drugačno zadevo. Osnovna stvar je to, kar ste napisali, ločena 7 let, stara 48 let, toksičen odnos z osebo, ki se vsakih 10 dni prekinja. To je v bistvu vedenje, ki je popolnoma neprimerno za 48 let staro žensko, ki bi morala biti dovolj zrela, modra in odgovorna, da bi znala uporabljati svojo levo stran telesa, se pravi svojo žensko stran telesa, da bi lahko pravilno ocenila, s kakimi moškimi ima opravka, ter v bistvu našla in tudi vzpostavila ter vzdrževala in razvijala primeren partnerski odnos z drugim moškim. Če tega ne počne, kar v vašem primeru očitno tega niste zmožni, ne znate, ne morete sprovajati, se vedno znova vračate v toksični odnos celo z isto osebo, kar pomeni, da ne vsakič z drugo, ampak ena in ista se vsakih 10 dni prekinja in znova vrne, ker je v bistvu odnos, ki je bolj primeren za najstnico, se pravi staro 15, 16, 17 let, kot pa 48-letno žensko, ki ima 2 otroka. Kar pomeni, da vaše žensko vedenje, vaš ženski vpliv ne deluje pravilno in ga v bistvu ne uporabljate tako, kot bi bilo treba, ker seveda tukaj potem vodi v težave z levo nogo, ker leva noga je v bistvu temelj za žensko vedenje, se pravi temelj, s katerim ženska z levim stopalom stoji na ramenih njene matere in iz nje, iz te tradicije, iz te preteklosti črpa svoje znanje, s katerim v bistvu izkušnje, tradicijo in pretekle pozitivne in negativne izkušnje uporablja za to, da ustvarja sama pri sebi boljše življenje, kot ga je imela njena mati, in da zna dovolj dobro slediti zakonu časa, ki pač določa, pri kakih letih je kakšno vedenje primerno ali ni. Zdaj v tem primeru seveda je očitno, da temu ni tako, zato je v bistvu ta način življenja, ki ga živite, neprimeren vaši starosti in okoliščinam, v katerih živite, kar vam kažejo težave z levo nogo, kar pomeni, da je leva noga v bistvu pretirano težka, pretirano masivna, težka in enostavno
se noče premakniti, nočete spremeniti svojega ženskega odnosa iz tega, za katerega vidite, da očitno ni dober, ni primerno čustveno zrel in ni primerne učinkovitosti, da bi vzpostavili kvaliteten partnerski odnos, ki bi po 48 letih že moral biti trden in stabilen, če bi bilo vse v redu, ker pa jasno ni, očitno ni. Pride pa potem do tega, da se na levi nogi, da je oblika leve noge nenormalna in kaže na nenormalno žensko vedenje oziroma to, da pač energijo, ki bi morala biti pretočna, ki bi morala iti skozi levo nogo v zemljo, v tla, da bi vi pomirjali in bili sposobni v bistvu vzpostaviti primeren partnerski odnos, tega ne morete narediti in seveda zato je tudi vaša partnerska zveza nestabilna in nemirna, ker leva noga dejansko je faktor stabilnosti, tako kot ženska bi morala stabilizirati odnos, bi morala umirjati moškega, zato da imata dovolj stabilen, hkrati pa tudi seveda dinamičen odnos, tukaj pa tega ni. In seveda, dokler ne spremenite ta vzrok za to, da imate težave z levo nogo ali pa tako limfedem v levi nogi, je to vsekakor neozdravljivo, ker ne morete ozdraviti nekaj, če ne odpravite vzrok za tisto, kar za bolezensko stanje ali pa kronično stanje, ki ga imate v tem primeru v levi nogi. Ne. In tukaj je podoben odgovor kot pri krčnih žilah. Ne. Se pravi, osnovna stvar je, da greste v bolj konkretno razumevanje, kaj je partnerski odnos, kaj je ženska vloga, kaj je moška vloga, kakšna je ženska struktura telesa, ki definira žensko funkcijo, kakšna je moška struktura telesa, ki definira moško funkcijo, in v bistvu potem počasi dvigovati svojo čustveno zrelost, uporabo desne možganske polovice, ki v bistvu zna videti široko sliko, zna razmišljati dolgoročno, zna v bistvu predvidevati, kako bo določeno vedenje v sedanjosti, kakšne posledice bo imelo čez par mesecev, par let. In v takem primeru, če bi imeli bolj aktivno desno možgansko poloblo, ne bi v nobenem primeru pristali v toksičnem odnosu z osebo, ki se vede tako nezrelo, hkrati pa to kaže, da tudi vi sami nimate primerne čustvene zrelosti in razmišljanja, da bi spoznali, kaj to dolgoročno pomeni, in zaradi tega seveda je težava v telesu tem bolj močna in tukaj je v bistvu že toliko očitna, da se vidi ta nesposobnost uporabe nog, ker eno imate prenapihnjeno, drugo imate pa vedno tanjšo. Glavna kvaliteta ženskega telesa je pa bila ta, da je znala skozi noge v bistvu se dovolj dobro prizemljiti, biti prizemljena, preudarna, premišljena, stati na realnih tleh, ker seveda moški je že po svoji strukturi tak, da ima pa energijo usmerjeno proti gor, proti glavi, proti ramenom, je impulziven, vročekrven, gibe ali pa odločitve so mu kratkovidne, kratkoročne, pogosto, sploh če nima primernega vodenja in vpliva z strani umirjene, zrele ženske, se pa moški vede nerazsodno, nerazumno, podivjano, nezrelo. In v takem primeru tega ni in seveda je potem, ker je pa vsako leto to bolj nenormalno, tak odnos, nezrel odnos do sebe in do tudi seveda otrok, družine in do partnerjev, je ta neuravnovešenost in neprimernost vedenja vedno bolj vidna tudi na zunaj, če pogledate levo ali pa desno nogo, v vašem primeru v ogledalu. Tako da razumevanje partnerskega odnosa, dvig sposobnosti, da dojamete, kakšne vzorce ste pobrali iz partnerskega odnosa svojih staršev, ki vam očitno ne služijo,
so pa po drugi strani vedno močnejši, ne, ker očitno potem, ker ste tukaj napisali, tudi vaša mati ni znala z bojem ali begom vplivati na vašega očeta, da bi njun odnos se iz toksičnega spremenil v normalnega, primernega tem, da dva moški pa ženska že dolg časa živita skupaj, bi mogli imeti vedno manj toksičen odnos, ne vedno bolj toksičen odnos. Samo vi ste pač naredili eno svojo verzijo in svoj twist, ker pač ste zavestno niste želeli ponoviti zgodbe svoje mame, ste jo pa pač ponovili na drugačen način. In program, ki ga začnemo v soboto, ki je namenjen staršem otrok s kroničnimi težavami, bo namenjen ravno tem, da bom na njem učil, razlagal in pokazal, ter potem skozi vaje tudi povezal, da bojo udeleženci lahko razumeli, kako nefunkcionalen partnerski odnos negativno vpliva na zdravje, počutje in vedenje njihovih otrok. In če je partnerski odnos kronično nefunkcionalen ali pa če dejansko sploh ne obstaja, da je partnerski odnos samo na papirju, da sta dva poročena ali v zvezi in da sta v partnerski zvezi, ko greš pa malo bolj analizirati pa se spraševati, kakšen ta odnos, pa vidiš, da sta v bistvu v starševskem odnosu, ali da je on njen oče od žene ali pa da je žena mati od moža, je pa seveda logično, da pride potem do takih težav. In po vaših težavah je očitno, da ste tudi vi v otroštvu živela v takem odnosu, ki je seveda zdaj skozi podzavestne vzorce, ki ste jih takrat pridobili, potem nekaj časa uspešno zavestno držali, očitno do 41. leta pod kontrolo, potem pa je vedno bolj močna podzavest vas peljala v kopijo odnosov, ki ste jih imeli vaši starši. Vam bo ta program v bistvu začel odpirati poglede na to, kaj vse ni v redu in kaj bi morali pri sebi spremeniti, da bi postali nezanimivi za moške, ki iščejo ali potrebujejo toksičen odnos z osebo, in s tem v bistvu bi svojo levo stran začeli uporabljati vedno bolj normalno, vaši telesni strukturi primerno, in bolj ko bi levo stran telesa začeli uporabljati pravilno, bolj bi tudi leva stran telesa začela pravilno izgledati. Se pravi, bi se ta odteklost leve noge začela počasi zmanjševati. Zdaj, do katere mere bi se pa to zgodilo, je pač odvisno od tega, koliko je že struktura deformirana, ampak običajno so razlike v roku leta do 2 precejšnje.